današnjem daljšem prispevku bomo govorili o ekstremnih vremenskih pojavih, podnebnih spremembah in s pomočjo sogovornikov poskusili dobiti tudi nek pogled v prihodnost. Ekstremni vremenski pojavi so običajno, pod to razumemo, tiste pojave, ki so bodisi na zgornjem ali spodnjem delu roba neke vrednosti nekih spremenljivk, na primer temperature, višine padavin. Se pravi, pri temperaturi govorimo o zelo redkih dogodkih, ki imajo zelo visoke ali pa zelo nizke vrednosti, enako pri padavinah. Torej pri temperaturi običajno govorimo o vročini, pozimi pa o mrazu, medtem ko pri količini padavin na eni strani imamo zelo sušna obdobja, na drugi strani imamo pa zelo močne in obilne padavine, kot so bile recimo v prejšnjem tednu. Kako in zakaj sploh nastane nevihta? Nevihta nastane, kadar imamo ozračje nestabilno, to pomeni, da ko nek del zraka oziroma nek zračni balon doseže določeno višino, se naprej dviga samo od sebe, zaradi tega, ker se pri kondenzaciji vodne pare in nastajanju oblaka sprošča tako imenovana latentna toplota. To je obraten proces od izhlapevanja oziroma izparevanja. In v tem procesu kondenzacije sprosti toliko toplote, da se lahko oblak, zlasti nevihtni oblak, dviga tudi s hitrostjo več 10 kilometrov, celo več kot 100 kilometrov na uro in doseže nekako višino če je spodnji rob oblaka približno kilometer do 2 nad tlemi, je lahko pa zgornji rob oblaka tudi 15 kilometrov nad tlemi. No, in tak nevihtni oblak lahko zraste v samo nekaj 10 minutah. In ravno to močno dviganje zraka v nevihtnem oblaku povzroči burne vremenske pojave, kot so recimo močni nalivi, toča in pa močni sunki vetra. Se pravi, nevihtni oblak, dajmo reči, je kot nek nebotičnik, vremenski nebotičnik, in ta del nebotičnika, kjer gre zrak gor, je kot neko dvigalo. In ko se to pač dogaja, se formirajo kapljice vode in potem te kapljice grejo gor. Ne vem, smo nekje na 5 kilometrih, zmrznejo, tudi poletje je takrat dovolj mrzlo, da bojo te kapljice zmrznile. Potem pridemo do teh ledenih kristalčkov. Včasih v bistvu se te ledeni kristalčki odbijajo eno od drugega in to povzroča, pač elektrificira nevihto in povzroča strele. In po drugi strani tudi včasih smo v teh pravih pogojih, da imamo hkrati ledene kristalčke, ampak tudi še nekaj vode v zraku in potem se ta voda nekako lepi in zmrzuje na teh kristalčkih in tako pride do toče. Seveda, da imamo točo, mora biti nevihta dovolj močna, mora biti to dvigalo nebotičnika, se pravi ta vzgornik, zelo močen, da potem lahko ti delčki, ti kristalčki oziroma potem zrna toče res ostanejo v zraku na pravih pogojih, da se pač počasi povečujejo kar nekaj časa. Običajno oblaki prekrivajo med 60 in 70% zemlje. Strokovnjaki jih delijo na 2 vrsti. Ja, se pravi, oblake imamo, ogromno jih lahko delimo na 2 vrsti. Mislim, jaz sem tisti, ki se ukvarja predvsem s podnebjem na dolgi rok in zato govorimo o 2 vrstah oblakov. To so tisti nizki oblaki, ki zelo dosti od svetlobe odbijajo nazaj v vesolje. Recimo ti nizki oblaki zelo pogosti nad oceani ali pa megla, recimo. In seveda, ko smo pod takimi oblaki, je bolj mrzlo. Po drugi strani pa imamo visoke oblake, ki so pa zelo prepustni za sončno svetlobo. Včasih imamo precej teh visokih oblakov, ampak vseeno v bistvu je še kar sončno oziroma precej velik del sončne svetlobe pride do zemlje. Po drugi strani pa so ti oblaki v bistvu imajo nek učinek zelo podoben od učinka CO2, se pravi nek toplogredni učinek, se pravi v povprečju zemljo segrevajo. Ampak vpliv teh nizkih oblakov je večji od vpliva visokih. Tip oblaka, ki prekriva zelo velik del površine, so cirusi oziroma visoki oblaki. Mednje spadajo tudi tako imenovana nakovala. Visoki oblaki so sestavljeni iz ledenih kristalčkov in spremljajo nevihtne oblake, ter ostanejo visoko v ozračju še dolgo časa po koncu neviht.
Nevihtni oblaki, pri teh nevihtnih oblakih je zanimivo, da so hkrati imajo v bistvu na nek način učinek segrevanja ozračja, na drugi strani pa tudi odbijajo zelo dosti sončne svetlobe in so pa malo bolj kompleksni. In kot rečeno, kot sem omenil prej, ti nevihtni oblaki so tudi tisti, ki se raztezajo skozi zelo velike dele atmosfere, kot neki nebotičniki. Večina od teh ostalih oblakov pa je precej bolj plastoviti, samo da jim reč mogoče 500 metrov, 1 kilometer, ampak zato pokrivajo malo večjo površino. Na kateri točki nastane nevihta dovolj močna, da prične delati škodo in da pride tudi do padanja toče? Včasih je pa to ozračje še posebej nestabilno, zato pride še do tega še močnejšega vzgornika in včasih celo do neke rotacije. In takrat se ustvari kakšna taka dolgoživa nevihta in ta dolgoživa nevihta, ki tudi rotira, pravimo recimo pogosto takim nevihtam supercelice, zna biti malo bolj močna, malo več možnosti za nekih ekstreme padavinske na eni strani, včasih seveda ne zmeraj, ampak v pravih pogojih pride tudi do toče in pogosto tudi do tega tako imenovanega nevihtnega piša, se pravi tega vetra, ki spremlja, dajmo reči, mejo nevihte. Ta hladni zrak, ki se hkrati z dežjem v bistvu spušča iz nevihte in potem, ko pride do tal, gre pač namesto vertikalno navzdol, gre horizontalno in potem res pride do včasih zelo močnih vetrov. In to je v bistvu geografska lega naše Istre na splošno, ampak tudi Slovenije na splošno je taka, da se seveda te nevihte pojavljajo precej pogosto poleti. Zdaj, ponavadi te nevihte niso strašno močne, znajo povzročiti malo škode, biti nevarne, če nas ujamejo na morju recimo, ampak v zadnjem mesecu je bilo res teh zelo močnih neviht zelo dosti, kar je precej nenavadno, no. V drugi polovici julija so bile razmere za nastanek močnih neviht, ki nastanejo ob močni nestabilnosti ozračja, zelo pogoste. Se pravi, ozračje je tako nestabilno, da se lahko pri nastanku neviht sprosti veliko energije. Ponavadi je to povezano s tem, da imamo pri tleh zelo topel in pa vlažen zrak, v višinah pa sorazmerno hladen zrak. Drugi pogoj za te močne nevihte pa je močno striženje vetra z višino, se pravi, da je veter pri tleh bodisi pri hitrosti ali pri smeri bistveno drugačen, kot je v višinah, naprimer nekaj kilometrov nad tlemi. Pri močnih nevihtah julija, pri vetrolomih, debeli toči in pa tornadu, ki je nastal 1. avgusta na območju Ilirske Bistrice, je bila značilnost ta, da so bile nevihte v tako imenovanih nevihtnih linijah. Bodisi so bile supercelične nevihte, no in za prvo skupino neviht so značilni predvsem močni sunki vetra, manj debela toča, medtem ko v drugi skupini tako imenovanih superceličnih neviht, ki so pa bolj značilne recimo za Združene države Amerike, pa sta glavna nevarnost debela toča in pa zelo močni sunki vetra, dostikrat v povezavi s tornadom. Glavni razlog za močne julijske nevihte je bil ta, da smo bili dolgo časa na meji dveh zelo različnih zračnih mas. Poleti se vročinski val navadno konča z dokaj hitro osvežitvijo, ki jo pogosto spremljajo neurja. No, tokrat pa nismo imeli neke zaresne osvežitve večji del julija, temveč smo bili ves čas nekje na meji vroče zračne mase na jugu, se pravi nad Sredozemljem, in pa sveže atlantske mase, ki je večinoma vztrajala severno od Alp. No in na tem mestnem območju, na stiku teh dveh zračnih mas, so v višinah prevladovali močni zahodni vetrovi. Občasno se je ta meja med zračnima masama pomaknila nekoliko nad naše kraje, nas celo prešla, potem se spet premaknila severneje. Vse skozi smo bili praktično v območju tega močnega vetra, pogosto pa je bilo pri tleh ozračje tudi vlažno in nestabilno, no in ravno pri tej kombinaciji nestabilnosti in pa spreminjanja vetra z višino smo imeli ugodne razmere za nastanek neurij.
In ta neurja so bila res kar velikokrat nenavadno močna in pa dolgotrajnost te vremenske situacije je bila tudi izjemna. In zato pravzaprav meteorologe nas ne preseneča, da smo imeli tako veliko število neurij v tako kratkem času. Letos so bila neurja veliko bolj pogosta, zlasti zaradi tega, ker so bile same razmere za nastanek teh močnih neviht precej bolj ugodne kot v večini let, hkrati pa so bila vsa ta neurja bolj ali manj zgoščena v 2 tedna dolgo obdobje, približno od 13. do 25. julija, no nekaj močnejših neviht je nastalo tudi potem na prehodu iz julija v avgust. Kasneje ob poplavah pa razmere za posamezna neurja s točo in pa močnimi sunki vetra niso bile več tako ugodne. Smo pa na žalost imeli dolgotrajno, praktično mirujočo vremensko situacijo z močnim jugozahodnikom v višinah, ki je pa povzročalo nastajanje neviht na bolj ali manj istih mestih, na Alpsko-Dinarski pregradi, in zaradi tega je prišlo do ogromne količine padavin v nalivih, ki so potem povzročile te poplave. In ravno ta dogodek je bolj kot na tipična poletna neurja spominjal na jesenske poplave, ki so pa najbolj pogoste septembra in pa oktobra. No, in potem je ta dogodek avgusta pravzaprav najbolj izstopal, da je nastopil v času, ko nismo vajeni takšnih poplav. Kako pa pravilno ravnati med neurjem? Ja, pri neurjih je tako, da imamo opraviti običajno z več nevarnostmi. Vemo, da se zaradi strel, ki so običajen spremljevalec neviht poleti, ne smemo zatekati na izpostavljene dele površja, recimo pod kakšna drevesa, na kakšne vzpetine in tako naprej, zato ker je tam verjetnost udara večja. Hkrati moramo najti zavetje pri hujših neurjih, da nas ne poškoduje kakšna debelejša toča ali pa da ne priletijo kakšni predmeti, ki letijo po zraku, recimo po močnejših sunkih vetra. Tako da je najbolj varno, seveda je preživeti neurje v hiši. Če pa to ne gre, recimo če smo na poti, pa vsekakor ne izstopamo iz vozil, ker vozila nas, če ne drugega, vsaj ščitijo pred neposrednimi udari strel. Letošnje leto, glede na zadnjih 20 let, po številu neurij in zlasti po tem, da so bila zgoščena v tako kratkem časovnem obdobju, zelo izstopa. Res pa je, da raziskovalci ugotavljajo, da v zadnjih desetletjih, da so se izboljšale, če temu lahko tako rečemo, izboljšale razmere za nastajanje močnih neviht, zlasti s točo in pa nalivi v precejšnjem delu Evrope. In pa podnebne projekcije za naprej kažejo, da se bo skoraj zanesljivo povečalo število neurij, se pravi v prihodnosti z močnimi nalivi. Se pravi, bomo imeli pogostejše nalive, ki bodo povzročali škodo. Tudi pri toči se obeta verjetno povečanje pogostosti zlasti debele toče, kot je recimo pustošila na Goriškem ob koncu julija. In pa pri viharnih sunkih vetra bo verjetno, ampak manj zanesljivo, tudi prišlo do povečanja takšnih dogodkov. Na prvi dan avgusta je pri Ilirski Bistrici pustošil tornado. Tornado je močan nevihtni veter, za katerega je značilen vrtinčasti oblak v obliki dimnika. Nevihte so značilne za supercelične nevihte, v katerem se vzgornik, se pravi to območje, v katerega vstopa zrak iz okolice in se potem v nevihti dviguje, vrti okrog svoje osi. Vrtenje je pa posledica tega, da pri tleh piha veter z drugačno hitrostjo in pa z druge smeri, kot piha višje. No, in to vrtenje potem z ostalimi pojavi v nevihti omogoča, da se v posameznih, sicer po večini v Evropi, zlasti v Evropi redkih primerih, oblikuje močen manjši vrtinec, ki se iz zadnjega dela nevihtnega oblaka spusti proti tlom. In to, če pride do tal, vidimo seveda kot vrtinec, običajno v obliki lijakastega oblaka, okrog katerega potem krožijo raznorazni predmeti razbitine, recimo še posebej, če tak tornado zaide na naseljena območja ali pa recimo
gre skozi površine, ki so močno izpostavljene vetru, so slabo poraščene in recimo ta tornado dviguje prah. Pri tornadu je bistveno tudi to, da je za dolgo pot tornada pomembno, da je nad širšim območjem raven teren, zaradi tega, ker vsak večji hrib ali recimo kakšna gorska pregrada zelo zmoti celotno kroženje zraka v nevihti in lahko ta vrtinec kar hitro razpade. Je pa tako kot pri toči in pa pri sunkih vetra tornado dokaj oziroma kar težko napovedati, se pa lahko tornado zasluti še preden doseže tla, in sicer s pomočjo posebnih radarskih meritev. V Sloveniji tornadi niso tako značilni, kot so značilni za osrednji del Združenih držav Amerike, tako po pogostosti pojavljanja kot po moči. Na srečo v Sloveniji relief ni najboljši za sprožanje zlasti močnejših tornadov, namreč imamo veliko hribovitega sveta, tornadi oziroma nevihte s tornadi se pa rade pojavljajo nad ravninskimi predeli, tako so močnejše nevihte s tornadi v naši bližnji okolici bolj pogoste, recimo v Padski nižini. Pri nas pa kot kaže, zanimivo najbolj nastajajo na Dinarski gorski pregradi, verjetno zaradi tega, ker je tam ob veliki nestabilnosti ozračja tudi najlažje dobiti kombinacijo z močnim striženjem vetra, ki omogoča, da se vzgornik v nevihti zavrti in potem lahko sproži nastanek tornada. Tornado pri nas seveda ni nek pojav, ki bi se pojavljal zelo pogosto v Sloveniji ali pa na obali. Če že se kaj pojavi, se pojavijo tako imenovane vodne trombe, ki se pa formirajo malo drugače od tornada in tudi niso toliko močne, in kar je na nek način dobro z vodnimi trombami je pač ustvarijo se samo nad morjem ali pa nad jezeri večjimi, in ko pride do kopnega, je konec, zelo hitro konec s to trombo. To vidimo dostikrat pri nas. V Sloveniji smo v svetovnem merilu kar dobro pripravljeni na izredne vremenske dogodke. Seveda nas pa kdaj preseneti ujma v takem obsegu ali pa v taki jakosti, kot je prej nismo poznali. Tako nas je recimo presenetil žled leta 2014, tako so nas tudi presenetile te letošnje poplave pred nekaj dnevi. V določenih geografskih delih Slovenije namreč so razmere take, da se poplavam praktično nemogoče izogniti, lahko samo z določenimi ukrepi, pa z gradnjo na najbolj primernih območjih omilimo škodo, ki pri tem nastane. K sreči imamo v Sloveniji pa zelo dober oziroma odličen sistem ukrepanja ob naravnih nesrečah, od civilne zaščite in gasilcev, pa tudi do drugih služb, ki potem poskrbijo, da je gmotna škoda in pa samo posredovanje ob naravnih ujmah čim bolj, da je to vse skupaj čim bolj učinkovito oziroma da ta gmotna škoda čim manjša. No, in tudi sedaj se je pokazalo, da smo med tistimi državami, ki hitro reagiramo na neurja, hkrati pa recimo meteorološka in pa hidrološka služba tudi lahko naprej pripravita določene službe, da so bolj odzivne. Še pred nekaj desetletji se je klimatologija v glavnem ukvarjala z meritvami in primerjavo različnih delov Zemlje oziroma krajev glede na podnebje ter ugotavljanjem, kakšni podnebni pogoji so najbolj primerni za kmetijstvo, kakšni za turizem in tako dalje. V zadnjih 20 letih pa je glavna tema vezana na podnebne spremembe. Pa je zdaj fokus že zadnji 2 desetletji in več na tem, kako se je to podnebje, ki smo ga bili vajeni v preteklosti, spreminja. Spreminja se zelo hitro, nenavadno hitro, če ga primerjamo z naravnim spreminjanjem podnebja. Samo za primerjavo, prehod iz zadnje ledene dobe v sedanje toplo obdobje pred približno 20.000 leti je trajal več tisoč let in v teh več tisoč letih se je Zemljino površje segrelo za 4 do 5 stopinj Celzija. No, sedaj se je pa Zemljino površje v samo 100 letih segrelo za približno 1 stopinjo Celzija, se pravi, gre za mnogo hitrejši proces. Hkrati vemo s pomočjo takih in drugačnih meritev in pa modelskih simulacij, da je za to segrevanje v praktično celotni meri
odgovoren človek. Tudi vemo, da lahko z ukrepanjem podnebne spremembe omilimo. Se pa bomo morali vsaj na del podnebnih sprememb navaditi, in to na dolgi rok, ker namreč tudi če sedaj prenehamo s spuščanjem ogljikovega dioksida in pa drugih toplogrednih plinov v ozračje, bodo te podnebne spremembe ostale z nami še kar lep čas, saj bi se namreč Zemlja po naravni poti v prvotno, recimo v neko prvotno stanje vrnila šele po več tisoč, če ne po več 10.000 letih. Tako da je pomembno, poleg tega, da ukrepamo in pa hitro zmanjšamo izpuste toplogrednih plinov, da se tudi pripravimo oziroma že na obstoječe in pa še bodoče podnebne spremembe. Tukaj imamo v mislih predvsem vsakdanje navade prebivalstva, kot tudi infrastrukturne projekte, ki nam bodo omogočali, da bo naša infrastruktura manj ranljiva, zlasti na ekstremne vremenske dogodke, kot je bil recimo ta prejšnji teden. Takšni pojavi, od tistih poletnih neurij, se pravi sredi julija z močnimi sunki, vetra in točo, pa do teh poplav prejšnji teden, takšni dogodki so se v preteklosti že pojavljali, vendar pa se je pogostost takšnih pojavov s podnebnimi spremembami precej povečala. Tako da ne moremo reči, da je za te dogodke izključno krivo globalno segrevanje oziroma podnebne spremembe, je pa vsekakor odgovorno za večanje števila takšnih dogodkov. To je podobno, kot če igramo recimo z navadno igralno kocko. Če obtežimo en del kocke, potem posamezna števila več ne bodo enako verjetna. No in podobno, višanje temperature ozračja povzroča, da imamo več in pa močnejše vročinske valove, da imamo močnejše nalive, po drugi strani pa zmanjšuje verjetnost za obilnejše sneženje in pa zelo nizke temperature, oziroma po domače povedano za hujši mraz. Se pravi, podnebne spremembe predvsem spreminjajo verjetnost dogodkov, ki pa se pozna toliko bolj, kolikor bolj gre za ekstremen dogodek. In na žalost vidimo v Sloveniji v zadnjih desetletjih, da se je število nekaterih dogodkov, zlasti vročinskih valov, suš in pa izjemnih padavinskih dogodkov povečalo. Kot so nam povedali podnebni strokovnjaki, je glavni razlog za segrevanje ozračja kurjenje fosilnih goriv, pri čemer se sprošča ogljikov dioksid, ki je za vodno paro drugi najbolj pomemben toplogredni plin v ozračju. Poleg ogljikovega dioksida imamo še nekatere druge pline, recimo didušikov oksid in pa metan, ki v precejšnji meri izhajata iz kmetijstva in pa industrije. No, in ti toplogredni plini zmanjšujejo prosojnost ozračja za dolgovalovno sevanje, ki ga oddaja Zemlja in je očem nevidno, se pa s tem sevanjem Zemlja kot celota ohlaja, oziroma to je nekakšna protivtež temu sevanju, ki ga na Zemljo pošilja Sonce. Se pravi, v danem trenutku Zemlja dobi neko količino energije od Sonca in približno toliko jo tudi odda v vesolje s dolgovalovnim sevanjem. Ko pa imamo z večjo koncentracijo teh prej omenjenih plinov ozračje vse bolj neprosojno, pa se zgodi dvoje, namreč da se upočasni ta tok sevanja, ki izhaja iz stav neposredno v vesolje, hkrati se pa ob višanju koncentracije teh plinov dvigne plast ozračja, od koder izhaja največ sevanja. To je približno tako, kot če bi se pokrili z dodatno odejo. No, in pod to plastjo imamo potem debelejšo plast zraka, pri kateri imamo pa še vedno približno enako padanje temperature z nadmorsko višino. Se pravi, ko se recimo ta plast dvigne za nekaj 100 metrov, od koder gre največ sevanja v vesolje, se pod to plastjo, se pravi celoten stolpec zraka ustrezno segreje, no in to se nam dogaja zdaj pri podnebnih spremembah. Poleg toplogrednih plinov k podnebnim spremembam pripomorejo tudi regionalni dejavniki. Na primer na Arktiki usedanje
črnih saj in pa drugih nečistoč, ki izhajajo naprimer iz gozdnih požarov ali pa iz industrije in še pripomorejo k temu, da led in sneg na Arktiki izginjata hitreje, kot bi samo zaradi toplogrednih plinov. V nekaterih delih sveta imamo še vedno močne onesnaženja zraka z sulfatnimi aerosoli, ki izhajajo iz industrije pa tudi prometa. No, ti imajo pa zanimiv, večinoma pa hladilni učinek, hkrati pa zaradi tega lahko prihaja do povečanega pojava suš. Tako da imamo kar nekaj dejavnikov, ki povzročajo podnebne spremembe, bodisi na regionalni ali pa na globalni ravni, je pa tisti glavni krivec oziroma jedro, na katerega se moramo osredotočiti, pa ogljikov dioksid, ki ima na žalost zelo, zelo dolgo življenjsko dobo v ozračju. Presežki ogljikovega dioksida, večji del presežkov vztraja več desetletij, manjši del pa tudi stoletja ali celo tisočletja in pač na dolgi rok greje, po domače povedano, grejo zemljo. In to ne samo ozračje, ampak tudi oceane, ki se tudi počasi segrevajo, morska gladina se zaradi tega dviga se tudi zaradi taljenja ledenikov in pa polarnih kap. No in ravno naraščanje morske gladine je nekaj, kar nas bo verjetno najdlje spremljalo od vseh posledic podnebnih sprememb. Človek ima seveda tudi drugačne vplive na podnebje. Na drugi strani imamo poleg toplogrednih plinov tudi izpuste, dajmo reči, aerosolov, se pravi nekih majhnih delcev, ki ostanejo v zraku dosti časa, po domače bi temu rekli umazanija. In to ima pa ravno obraten učinek na podnebje. V bistvu to reflektira dosti sončne svetlobe ali pa naredi oblake malo bolj obstojne in malo bolj odbojne. In zaradi tega pride do nekega hlajenja zemlje. Zdaj, na srečo, kar je dobro za naše zdravje, smo v zadnjih 30 letih očistili naše izpuste, ne vem, iz avtov, iz tovarn precej. Nimamo več skoraj nič oziroma malo teh termoelektrarn iz premoga, zato je teh izpustov manj, kar je spet, ponavljam, dobro za zdravje, po drugi strani pa v bistvu to potem še dodatno segreva zemljo, oziroma pač tisto, kar smo prej dodatno malo ohlajali planet, zdaj je te umazanije manj in zato je pač ta učinek segrevanja, ki ga imamo zaradi dviga in še naprejšnjih izpustov CO2 toliko bolj viden. Kako naj torej ukrepamo pri spopadanju s podnebnimi spremembami? Zmanjšamo te izpuste na nulo oziroma na kolikor se le da. Nekatere izpuste se zelo težko bo zmanjšalo na nulo, ampak zelo dosti izmed teh izpustov se da drastično znižati za, ne vem, dajmo reči 80%, to je tudi zadnji naš plan, evropski plan, slovenski plan do leta 2040 ali 2050, če se ne motim, pride do te neto nule. Neto nula ne pravi, da smo čisto na nuli, ne pomeni, da ne izpuščamo več popolnoma nič, ampak v bistvu po drugi strani pomeni, da imamo mogoče tudi neke tehnologije, neke načine, kako malo več tega CO2 nazaj spremeniti v kamen ali pa usrkati iz atmosfere na nek način. Ali je to malo bolj naravni načini, kot so, dajmo reči, tudi pogozdovanje, ali pa so to neke tehnološke rešitve, ko so sesalci CO2, dajmo reči, iz zraka. Zaenkrat take tehnologije še niso izvedljive na veliki skali in stanejo ogromno, ampak neke take ideje imamo tudi, ki bi mogoče lahko malo pomagali. Ampak najprej je najbolj ekonomično v bistvu se znebiti zelo dosti izmed teh emisij. In seveda po drugi strani potem tudi če pozabimo recimo na podnebne spremembe, mislim, da moramo malo razmišljati o teh ekstremnih vremenskih dogodkih in se na take dogodke pripravljati. Mislim, da se da še kar dosti na tem narediti, še posebej s tem z mislijo, da se bodo taki dogodki dogajali bolj pogosto. V zadnjem času se vse več govori tudi o spreminjanju podnebja, o tako imenovanem geoinženiringu, s katerim naj bi pomagali ohlajati zemljo. Recimo, da je geoinženiring nek izhod v sili, če bi šle podnebne spremembe tako daleč, da bi bili pravzaprav
zaradi samih posledic prisiljeni to metodo uporabiti. Še vedno je dovolj časa, verjetno pa tudi politične volje, da namesto neposrednega spreminjanja vremena raje spreminjamo vzroke podnebnih sprememb, se pravi, da zmanjšamo količino toplogrednih plinov. Če pa bi se zatekli geoinženiringu, pa v upoštev pride več metod, recimo posipanje stratosfere s sulfatnimi aerosoli. To je nekaj podobnega, kot naravno počnejo ognjeniki, s tem, da bi to delali precej bolj kontrolirano in pa v recimo nekih takih rednih intervalih. S tem bi na dolgi rok lahko nekoliko ohladili zemljino ozračje oziroma zlasti površje, s tem, ko bi zmanjšali sončno sevanje pri tleh, se pravi, ti delci nekako blokirajo del sončnega sevanja. Druga metoda recimo bi bila posipavanje oblakov z določenimi snovmi na območjih na subtropskih ali pa tropskih predelih Zemlje, zlasti nad morjem, namreč senčenjem morja oziroma s temi oblaki, ki bi postali bolj beli in pa bolj obsežni, bi ohladili površje Zemlje na globalni ravni. Potem pa obstaja še recimo nekaj drugih bolj ali manj izvedljivih predlogov. Je pa pri vseh teh predlogih za geoinženiring, se pravi globalnega podnebja, težava v tem, da imamo na eni strani območja, ki bi od tega odnesla zelo veliko pozitivnega, pa na drugi strani območja, ki bi verjetno utrpela še večje posledice, kot jih zdaj od samih podnebnih sprememb. In tukaj pa stališča etike se pojavlja vprašanje predvsem, kako bi to uskladili oziroma kako bi se države med sabo dogovorile, kje, kdaj in kako izvajati geoinženiring. Sončni geoinženiring govori o tem, da bi v ozračju modificirali oblake, da bi prepuščali manj sonca na površino Zemlje. Znanstveniki so idejo za to dobili na primeru vulkanskih izbruhov. Ti vulkani so namreč, oziroma znajo pogosto izpustiti zelo dosti žvepla, zelo visoko v atmosfero in tam to žveplo se spremeni v te delce, aerosole, ki so kot neka majhna zrcalca in odbijajo en del sončne svetlobe nazaj v vesolje. In potem pač seveda je manj svetlobe sončne na površini, kar pomeni seveda, da se pač potem Zemlja ohladi. In na isti način so zdaj znanstveniki nekateri začeli razmišljati, dajmo s pomočjo naših podnebnih modelov, računalniških modelov, ugotoviti, ali bi se dalo nekaj takega narediti z nekimi kontinuiranimi emisijami tega žvepla zelo visoko v atmosferi. In danes imamo že kar nekaj teh računalniških simulacij, ki pravijo, neka taka metoda bi Zemljo lahko ohladila za kakšno stopinjo 2 in bi bila tudi en učinkovit način boja proti nekaterim posledicam podnebnih sprememb, ampak tle treba povedati, da seveda take metode ne morejo rešiti vsega problema. Geoinženiring naj bi bila zgolj delna rešitev, ki bi omilila nekatere posledice podnebnih sprememb. S to temo geoinženiringa moramo res razmišljati na način, na način aspirina, kot nekaj, kar mogoče bi lahko implementirali za, par desetletij, 50 let maksimalno mogoče, in si na ta način malo zakupili nekaj časa za to, da lahko dodatno zmanjšamo te izpuste CO2 ali pa iznajdemo neke tehnologije, ki bojo res ta CO2 iz atmosfere posrkali. In poleg tega še moramo omeniti, seveda, nekaj smo naredili že študij na take metode s pomočjo računalniških modelov in laboratorijskih študij. Ne moremo pa izključiti, ne razumemo pa še vsega, kar bi se lahko po takem implementaciji recimo teh stratosferskih aerosolov res zgodilo. Recimo neke študije pravijo, da mogoče bi bilo manj ozona in ozon nas ščiti pred UV radiacijo, se pravi, to ne bi bilo dobro, če bi bilo manj ozona. Nismo čisto sigurni, kaj bi se zgodilo z padavinskimi vzorci in regionalnim vremenom, in nismo niti dobro še začeli študirati na temo, kako bi neka taka metoda vplivala na poljedelstvo.
In to so taka vprašanja, ki dejansko jih moramo vedeti zelo dobro, če želimo neko tako metodo res uporabiti. Kako pa strokovnjaki gledajo na prihodnost? Kakšno podnebje si lahko obetamo v prihodnje? Ja, segrevanje ozračja, ki je v zadnjih desetletjih v Sloveniji kar precej izrazito. Namreč v 50 letih se v Sloveniji ozračje segrelo za več kot 2 stopinji Celzija. To segrevanje se bo predvidoma nadaljevalo še nekaj desetletij. Morda se bo v drugi polovici stoletja ustavilo ali pa celo nekoliko obrnilo, če bomo hitro zmanjšali izpuste toplogrednih plinov na svetovni ravni. Če bomo šli pa po nekem srednjem scenariju, ki se zdaj zdi najbolj verjeten, si pa lahko do konca stoletja obetamo temperaturni dvig še za približno 2 stopinji Celzija. V primeru pa, da se vrnemo recimo na te stara pota, na povečanje izpustov toplogrednih plinov, pa se lahko v Sloveniji temperatura do konca stoletja dvigne tudi že za 4 ali celo 5 stopinj Celzija. Prihodnost bo bolj topla in za tiste, tako kot jaz, ki smo zelo veliki fani od smučanja, se nam bolj slabo piše. Moramo se tudi pripraviti na daljša obdobja bolj sušnega vremena, tudi če recimo v povprečju padavine se ne bo ta količina padavin spremenila, je zelo verjetno, da bodo te padavine se dogajale v takih bolj koncentriranih paketih, dajmo reči, kot smo videli zadnji mesec, in to v bistvu nam kaj dosti pri boju proti suši ne pomaga, ker potem ta voda pride vseeno hkrati in zelo hitro tudi odteče. In poleg tega, če pač zemlja bolj, če je podnebje bolj toplo, potem lahko tudi več te vode izpari. Se pravi, rekel bi, da se moramo predvsem pripraviti in razmišljati o tem, da bi znalo biti naše področje bolj suho. In v bistvu Slovenska Istra je del mediteranskega podnebja in Mediteran je res tista regija, ki bo zaradi podnebnih sprememb še kar nastradala. In vedno več je tudi v bistvu prebivalstva na Mediteranu in tudi, mislim, da na slovenski obali, kar pomeni, da v bistvu na neki način rabimo več vode, na drug način pa je te vode vedno manj. Tako da dajmo razmišljati, kako s tem kako se proti tem boriti in kako nek čim boljši način življenja in sobivanja s trenutnim podnebjem in z bolj toplim prihodnjim podnebjem. In seveda, glavna stvar je tudi, da razmišljamo o tem, kako malo spremeniti naš življenjski stil in na tak način malo zmanjšati te izpuste toplogrednih plinov. Podnebnih sprememb ni mogoče spregledati. Kot napovedujejo strokovnjaki, bi v prihodnje morali omejiti dvig globalne temperature. S segrevanjem Zemlje namreč lahko pričakujemo huje izražene podnebne spremembe ter pogostejše in močnejše ekstremne vremenske pojave.